Zanesljiva zmaga v Velenju je poskrbela za dobro razpoloženje in za veliko delovne vneme v Ljudskem vrtu. Eden izmed najzaslužnejših, da se je prvič v spomladanskem delu tresla mreža nasprotnikov, je z dvema goloma iz sebe spravil tudi nekaj jeze, ki je nastala zaradi neigranja na derbiju. Pa ja, dal sem si potem malo duška, dal sem to iz sebe, ker sem bil zelo razočaran, da nisem mogel igrati tega derbija, ker sem si ga zelo želel. Ampak tisti karton proti Celju, gleda se je mogel zgoditi, ampak tako pač v nogometu. Ampak hvala Bogu, zdaj sem nazaj, zadel sem dva gola in sem zelo vesel. In tako je skupno 11 goli Grega Bajde na vrhu klubske lestvice strelcev. Jaz se obremenjujem s tem, igram vsako tekmo maksimalno, če je pa gol na tekmi, pa to potem samo nagrada zame. Bajde 11, Tavares, Ibrahimi in Mendy po 10 golov, ta trenutek ima skupaj z Novakovičem Maribor ogromno strelskega potenciala. Ja, da poskušamo čim bolj ostati mirni v sami realizaciji in biti skoncentrirani in zadeti čim več golov. Zmaga v Velenju naj bi bila začetek zmagovite serije. Naslednji nasprotnik Krka velja sicer vsaj na papirju za lažjega nasprotnika, toda opozorilo dovolj je, da se je jesenska tekma z Novomeščani v Ljudskem vrtu končala brez zmagovalca. Tako je, ali te tekme, kot jim rečem, da so male, se morajo zmagovati. Ravno na teh se odločuje prvenstvo, tako da vsako moramo iti maksimalno odigrati in mora ostati vse 3 točke doma. Po spremljanju poletov v Planici, torej v Ljudski vrt. Maribor Krka, sobota 14.55.